Treba pač vedeti, da so v letošnjem letu neke posebne razmere, lahko rečemo, da je prišlo do enormnih podražanj energentov. Vsi vemo, ko gremo na črpalko, da je pač cena nafte in goriva na splošno skoraj 50% više, kot je bila v začetku leta. Po drugi strani je narasla tudi cena dela in sicer s povišanjem minimalne plače, ki za sabo potegne cel plaz povišen plač. Potem je tukaj tudi povišene cene elektrike. Vsa ta povišanja so v nekaj 10% in vse to se seveda ne more iti mimo, da se ne bi poznala tudi na cenah storitev gospodarskih javnih služb. Se pravi predvsem vodarine, odvoza smeti in ostalih zadev. Se pravi stroški teh potrošnega materijala so se pač toliko dvignili, da bo potrebno ugrizni to kislo jabolko in nekoliko dvigni cene. Dvig cen bo znašal nekje med 4,7 do 6%, pač odvisno od tega, koliko storitev katera družina prejema. Drugače pa neke analize na neko povprečno družino kažejo tam od 2,5 do 4 evre po družini povečanja položnice in sicer vse skupaj računa na položnico v višini tam nekje okrog 50 evrov. V primerjavi z ostalimi občinami v Posavju lahko rečem, da smo še vedno nekje v sredini in verjetno tudi po drugih občinah imajo podobne težave z dvigom teh cen, kot jih imajo pri nas.